Are you dreaming in their language? I know why they're here. What the hell is she doing? ZF filmi imajo ponovno močne junakinje. Prihodu jo podobi Amy Adams, tokrat kot lingvistka, ki skuša razvozlati jezik vesolcev. Njeno doživljanje dopolnjujejo prekrasni posnetki, ki pa smo jih pri režiserju Villeneuve že vajeni. What's going to happen? I don't know. Že od Iztrebljevalca ni bilo znanstveno fantastičnega filma, ki bi tako poetično združil elemente spektakla prihodnosti s ključnimi vprašanji človeštva. In zato najbrž ni bolj primernega režiserja, da posname nadaljevanje Iztrebljevalca. Offer weapon.